Za začetek mogoče samo to, da sta na bližnjem grančišču urejeni dve ferati, torej zavarovani plezalni poti, in vidimo, da je tudi izredno dober obisk. Tudi si lahko plezalci oziroma obiskovalci te ferate pri nas posodijo plezalno opremo, najamejo tudi vodnika, če sami niso pač usposobljeni za plezanje. Potem naslednja stvar, ki jo lahko omenim, je mogoče tudi sama notranjost muzeja, ki smo jo preuredili, tako da je precej bolj prijazno do obiskovalcev, namreč recepcijo smo prestavili bolj v avlo, kjer obiskovalci takoj lahko naletijo na naše zaposlene in dobijo informacije. Preuredili smo tudi del, kjer imamo trgovino, ki je izredno dobro založena z različnimi publikacijami, zemljevidi, spominki, tudi bolj prijazno do obiskovalcev. Obenem je zraven tudi nek kotiček, kjer se lahko usedejo, popijo kakšno kavo, prelistajo knjige in tako naprej. Poseben izziv pa daje pred Slovenskim planinskim muzejem prav ta bivak. No, to smo pa tudi, je pa tudi ena stvar, na katero smo zelo ponosni. Namreč v lanskem letu nam je planinsko društvo oziroma alpinistične odsek Jesenice podaril bivak. Gre za bivak, ki je bil, se pravi, je star okrog 80 let in so ga postavili še jeseniški skalaši tam visoko nad dolino Vrat pod Rokavi, in je seveda 80 let služil plezalcem za prespad, za zatočišče pred nevihto in tako naprej, ampak je nekako odslužil svojemu namenu in so ga prenesli v dolino in ga podarili nam. Mi smo, moram reči, kar razmišljali kar nekaj časa, kako bi ta bivak, kakšno vsebino bi dali, da bi bila čim bolj zanimiva za obiskovalce. No, in smo na koncu naredili tako, da je bivak sam postavljen pač na neki ploščadi oziroma skalnjaku. No, sam skalnjak smo tudi zasadili s planinskim cvetjem, predvsem s planikami, ki nam jih je donirala Semenarna Ljubljana. Potem smo pa bivak opremili avtentično, tako kot je bil. Noter imajo obiskovalci možnost slišati dialog med dvema ostarelima alpinistoma, kjer lahko zvejo veliko o zgodovini tega bivaka, kako so ga postavljali, kakšno zanimivo zgodbico in tako naprej. Tretja stvar, ki je pa verjetno še največja draž tega celotnega projekta, je pa prostor doživeti. Namreč pod samim tem bivakom oziroma skalnjakom je v zemljo ukopani štirje prostori. Mi to imenujemo prostor doživeti, gre pa za nekakšno obliko danes zelo popularnih sob pobega oziroma escape rooma, kjer morajo obiskovalci v štirih sobah reševati različne naloge in se seveda po uspešno rešeni premaknejo v naslednjo sobo. Je zasnovan tako, da so teme vezane na planinstvo, na alpinizem, poudarek na sodelovanju, logičnem mišljenju, pozornosti, previdnosti, kakorkoli se stvari v glavnem, ki nam tudi v gorah pridejo prav. Tako da vse te novosti so zagotovo doprinesle tudi povečanemu obisku. In še posebna očala? Ja, imamo pa tudi posebna očala, torej imenujemo jih virtualna očala oziroma aktivna očala. To je pa, da obiskovalc te očala nadane in se kar naenkrat znajde v neki navidezni resničnosti in lahko obišče 30 slovenskih gora, se pač pomika z ene na drugo goro, lahko si pogleda tudi razgled z mesta, kjer je bivak nekdaj stal. Tako da vidimo, da obiskovalci te naše novosti zelo dobro sprejemajo in tudi uporabljajo.